Pozdravljeni! Dobrodošli v sedmi epizodi podcasta Digitrajno izobraževanje. Z vami sem Rok Gumzej, strokovni sodelavec centra Logout. V tokratni epizodi bomo iz več zornih kotov raziskali vprašanje uporabe mobilnih telefonov v šolah. Vprašanje, ki je trenutno v središču izobraževalnih debat, tako v Sloveniji kot v tujini. Pogovarjamo se danes kar s tremi gosti. Z nami je ravnatelj osnovne šole Juršinci, Matej Sužnik, osnovne šole, kjer so mobilni telefoni prepovedani. O tem, kako mobilni telefoni vplivajo na izobraževalni proces, socialno dinamiko med učenci in na njihov vsakdan, pa govorimo danes tudi z profesorico Majo Vičič-Karbonja iz Srednje ekonomske šole in gimnazije Maribor ter našo prvo gostjo iz dijaških klopi, z nami je dijakinja Maša Žlaus. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Pozdravljeni. Pa takrat začnemo. V državah po Evropi je uporaba telefonov trenutno v šolah različno omejena. Slišimo o primerih iz Francije, kjer šole same urejajo pravile uporabe, iz Anglije, kjer je ministrstvo pripravilo smernice za šole glede uporabe mobilnih telefonov, šole pa same pripravijo in izvajajo lastno politiko, in tudi Nizozemske, na primer, kjer so morale šole v sodelovanju z učitelji, učenci in starši pripraviti dogovor o izvajanju in upoštevanju prepovedi. Kaj se torej malo dogaja po svetu, zakaj prihaja do teh prepovedi telefonov v šolah, prepovedujejo danes to vse države, kako je tudi s tem pri nas? Mogoče, če začnem z dvema bistvenima razlogoma, zakaj smo prepovedali. Čeprav, tukaj moram vas takoj popraviti, meni je veliko bolj všeč izraz omejili uporabo mobilnih telefonov. Prepoved je taka, bom rekel, zelo težka beseda. Mi še seveda tehnologijo pri pouku vedno uporabljamo. Se pravi, mi smo se iz dveh razlogov odločili za omejevanje uporabe tehnologije na naši šoli. V šolskem letu 2022-2023 se nam je v enem trenutku, ali pa bom rekel na začetku šolskega leta, kar enormno povečalo število primerov spletnega nasilja. Imeli smo vse, od žaljenja do groženj, do neprimernih objav fotografij, skratka, po posnemanju TikTok idej, snemanju tudi novih, to je bil en razlog. Drugi razlog pa je bil ta, mi smo poleg tega, da smo seveda izobraževalna ustanova, smo tudi vzgojna. Ko smo pogledali naše učence pred, po in med poukom, smo zaznali, da je večina njih zazrta v zaslone. V bistvu po šoli hodijo z telefoni v roki in tukaj smo rekli, da nekaj je treba narediti. Ne? In smo začeli razmišljati, kako v bistvu pristopiti k temu, da bomo te navade spremenili. A vidite tu kakšne koristi, če se ta prepoved telefonov uveljavi tudi kar z zakonom? Če sem čist iskren, ko smo se te tematike lotili, smo seveda kar nekajkrat na glas rekli, pa zakaj tega ministrstvo ne prepove zakonu. Zdaj, ko smo mi eno leto potem, gledam na to drugače, mi smo prehodili to pot, imeli smo tako debate na skupnosti učencev, sveto staršev in sveto zavoda. Z vsemi deležniki smo se pogovarjali, vsem deležnikom smo želeli predstaviti argumente, zakaj omejujemo uporabo. In tukaj vidim prednost, ker če bi država enostavno z zakonom zadevo omejila, se mi o tem ne bi pogovarjali na naši šoli, ampak bi jo kar prevzeli iz zakonodaje. Zdaj smo pa seveda izkoristili to priložnost in smo z vsemi deležniki šli čez vse pluse in minuse uporabe tehnologije. Pa mogoče še pogledamo malo drug pristop. Gospa Maja, kako je pa na Srednji ekonomski šoli in gimnaziji Maribor? Pri nas je tako, kot je na večini slovenskih šol, po mojem, vsaj kako jaz poznam situacijo, je to urejeno z notranjimi pravilniki v šolskih pravilih in običajno piše, da se med poukom telefoni uporabljajo le na zahtevo oziroma pobudo učitelja, drugače pa morajo biti pospravljeni v šolskih torbah. Kar pa imamo izrecno prepovedano, je pa snemanje. Ne? In to tako med odmorom, kot tudi med poukom. Zdaj, na kak način to uvede in izvede vsak učitelj v razredu, je njegova avtonomija.
Zelo se mi zdi pomemben ta razmislek gospoda ravnatelja, da zakon pravzaprav nam pomeni sklicevanje na zunanjo avtoriteto. Ne? Kar pomeni, da ne sebi, ne otrokom ne bomo več utemeljevali, zakaj to ni pametno. Tak piše v zakonu, pika. Ne? In je to podobno tak, ne, vozimo se 130, ker v zakonu tak piše, ne pa zato, ker je to pametno in zdravo in varno. Tako da ta stvar, da je to stvar domeni šole, se mi zdi dokaj pomembno in tudi primerno. Drugače pa učitelji imajo pa različne primere, recimo pri nekateri zahtevajo, da so v torbah, drugi zahtevajo, da so recimo, da jih oddajo dijaki v škatlo, ko pridajo k posamezni uri. Pri meni jih morajo imeti na mizi, pa okrog obrnjene, ker se mi zdi, da jih s tem še bolj spodbujam k regulaciji, pa večkrat jih med uro tudi uporabljamo. Tako da tu so različne stvari in jaz mislim, da je tudi prav, da se vsaj dijaki pri nas, ko so že dovolj stari, da bi se morali znati s tem spopadati, soočajo z različnimi izzivi, z različnimi omejitvami in se znajo temu primerno potem tudi obnašati. Zdaj lahko danes tu dobimo tudi en pogled, torej dijakinje, dijaške strani. Maša, kako se vam zdi, da uporaba telefonov pa nekako vpliva tudi na mogoče vaš vsak dan? Sošolci, odnose med njimi, kako mogoče tudi na odmore in tudi na delo med poukom? Torej jaz sem dijakinja prvega letnika, kar pomeni, da sem zelo iz osnovne šole, kjer so telefoni bili čist popolnoma prepovedani, v jedilnici na hodniku povsod, prišla na srednjo, kjer teh omejitev ni več, v bistvu ga lahko uporabljamo med odmorom, če si želimo, tudi zaradi urnika, zaradi prehrane. Ne smemo ga pa uporabljati med poukom, kar je seveda normalno, ker telefon hiter povzroči distrakcijo, nisi več tukaj skoncentriran na pouk in jaz se strinjam s tem, da med poukom morajo biti absolutno prepovedani, ampak mi je pa bolj všeč to, da so dovoljeni med odmorom. Zaradi tega, ker pol v osnovni šoli, ko smo prišli iz šole, takoj na telefon pogledati, kaj se je zgodil, če je kaj novega, če je kdo postil nov TikTok in pa se je ta neomejen čas, ko smo ga imeli po šoli, prišel v 2 ure na telefonu. Medtem ko ta čas v šoli, ko imaš ti 5 minut, da na hiter pogledaš, če ti je kdo poslal kako sporočilo, si ti pa sam tistih 5 minut, mogoče 3 minute odmora, na telefonu na hit pogledaš in pa po šoli nimaš take potrebe potem in mogoče prijaš domov, narediš prvo nalogo. Medtem ko sem v osnovni verjetno prišla domov in šla prvo pogledat, kva vse so mi napisali prijatelji. Tega v srednji šoli zdaj ne delam več. In mi je veliko bolj všeč, da lahko to na hiter med odmorom upravim, ko imam omejen čas, ko nadzorujem to, koliko časa sem na telefonu, ko pa v osnovni šoli, ko sem pa imela neomejen čas po šoli. Morda bi se morali tudi tu vprašati, kaj pa potem z urami in ostalimi napravami, ne, ki so tudi vedno bolj prisotne. Dan za komunikacijo pa za take stvari tudi ne rabiš več nujno telefona, ne, so že druge naprave. In ta zadeva se potem še samo širi. Tipični takšen primer je recimo matura. Ne. Včasih so bili prepovedani telefoni, zdaj so prepovedane tudi ure in to brez razloga. Včasih se s kakim dijakom kregamo, ne. Ja pa če je navadna, lej, vsaka ura. Gremo brez tega noter, ne. Tako da, kakor hitro začnemo te stvari prepovedovati, ne, vedno si pač potem na drugi strani nekaj novega zmislijo, ne. Najdejo se drugi načini, tako. Mogoče druge naprave, ki se lahko za to uporabijo. Matej, vi ste torej vpeljali to prepoved, kako je mogoče, če lahko malo dobimo urisan ta postopek, kako je to šlo, kako je to izpeljano, kakšne izzive ste kaj srečali na poti do te prepovedi? Zdaj, šole imamo seveda z zakonom omogočeno, da pišemo svoj hišni red in pa pravila šolskega reda. Se pravi, tu hišni red in pa pravila šolskega reda si ponavadi seveda nastavimo na naše neke izvorne pogoje. Se pravi, v katerem okolju delujemo, kakšne učence imamo, cel kup nekih takih specifik lahko tukaj znotraj pravil in hišnega reda seveda uveljavimo. To je zakonsko dovoljeno in seveda to šole tudi seveda s pridom izkoriščajo, pravzaprav mora imeti vse osnovne šole obvezno sprejeti hišni red in pa pravila šolskega reda. Zdaj, sam postopek, ko smo se pa mi smo se v neki točki pač odločili, dajmo nekaj narediti na tej točki, da malce omejimo uporabo
tega vi morate vedeti. Zdaj, ko smo slišali srednje šolko, jaz jo čisto razumem, kaj je govorila. Morate pa vedeti, da mi imamo stare otroke od 6 do 15 let. Se pravi, že tukaj je razpon tako velik, da mi ne moremo se zdaj pogovarjati. Aha, prva triada bo imela prepoved, druga triada bo imela omejitev, tretja triada bo pa imela omejeno, delno omejeno. Ne? Se pravi, to nikako ne gre, ne? Zato smo potem pač morali neki skupni kompromis med vsemi temi najti in smo rekli, ok, mi bomo zadevo seveda omejili na šolski prostor. To seveda ne pomeni, da mi tehnologije pri učnem procesu ne uporabljamo. Še več. Smo v enem izmed eksperimentalnih projektov, ki se v bistvu trudimo in pa ugotavljamo, na kak način digitalne kompetence prenes na učence, da bojo to tehnologije znale uporabljati. Varno, koristno in tehno. Zdaj, če se pa opišem sam postopek, jaz nisem za to, da pač spišemo neka pravila, pa jih poskušamo na vrat na nos seveda spraviti skozi. Pravila šolskega reda potrjuje svet staršev in pa svet zavoda. Tako da, ker smo bili eni izmed prvih, ki smo se tega lotili na tak način, je seveda največjo težavo predstavljal svet staršev. Ampak prav je, imeli so polno vprašanj, polno pomislekov, mi smo pa seveda svoje argumente tudi predstavili na tak način, očitno na tak razumevajoč način, da so seveda zadevo potrdili. Še predtem smo imeli na skupnosti učencev. Mi imamo skupnost učencev, kjer ima vsak oddelek enega predstavnika v skupnosti učencev in ta skupnost dela odlično. Mislim, jaz veliko informacij dobim od njih, ker predvsem mi pove, kako si želijo živeti na naši šoli. Niso vse informacije seveda zdaj najbolj uporabne, ampak je veliko takih, na katere tudi sam nikoli ne pomislim. In tudi tam smo šli z to idejo in moram reči, da se je že tam začelo iskriti med mnenji za in proti. To nam je seveda dalo vedeti, da pa, mogoče pa se tudi učenci želijo te prepovedi. Ne? Morate vedeti, nekateri učenci so se zelo hitro začeli zavedati, da praktično ne komunicirajo z svojimi sošolci, ne? Da nikoli ne komunicirajo z svojim šolci, razen preko digitalnih poti. Ne. In že tam je bilo tako deljeno mnenje, zato smo imeli razpravo na skupnosti učencev, svet staršev, svet zavoda je pa potem seveda brez težav tudi to zadevo potrdil, ko je slišal mnenje obeh teles. Tako da to je trajalo približno pol leta, ta razprava smo pustili, da so imeli čas za razmislek. Vmes so bila tudi razna lobiranja, tudi to moram povedati. Učenci so kar lobirali pri svojih starših, kako naj naredijo zadeve. Ne? Ampak večina potem seveda odloči in imamo to omejitev seveda upisano v pravilih šolskega reda, kjer piše, da pač je omejena uporaba tehnologije na šolskem območju, razen seveda, če učitelj določi, da jo lahko prinesejo k uri za učni proces. Hkrati pa imamo seveda tudi svoje naprave, lastne šolske, z njimi, ki normalno delajo pri učnem procesu. Ko smo spravili to skozi čez pravila, smo pa potem v lanskem šolskem letu začeli to zadevo seveda tudi izvajati. Mogoče samo tako umestno, Maša, se vam zdi, da če bi v vašem razredu zdaj enako vprašanje postavili med sošolci, bi bilo enotno mnenje ali bi prišlo do istih iskric, ki so bile zdaj omenjene? Definitivno bi prišli do iskric, kljub temu, da sem na gimnaziji večina uporablja telefone med malico in med odmori, ampak bi rekla, da na srednji šoli je to kar potrebno zaradi vseh nadomeščanj, nikoli ne veš, kjer uro boš dobil naslednjo, tako da tudi zaradi tega nimamo te prepovedi, ampak na osnovni šoli, torej eno leto nazaj, pa bi bila definitivno večina proti, kljub temu, da smo imeli ista pravila, kot ste jih zdaj predstavili, so telefoni bili več v uporabi med poukom, med časom pouka, kot zdaj opažam na srednji šoli, da tega skoraj več ni, na osnovni je pa pri vsaki uri se našel kdo, ki ga je med poukom uporabljal, kljub temu, da je bilo to strogo prepovedano, ali pa so šli med odmorom na WC in ni reševali teh problemov, da med sabo bi zdaj komunicirali med odmori, ampak bi celo rekla, da manj kot zdaj, ko so dovoljeni med odmori. Torej je neka tudi potrebno razlikovanje glede na starost otroka oziroma nivo, v katerem
stopni izobrazbe smo trenutno. Maja, pri vas, kako je s tem? Dijaki uporabljajo telefone tudi za učenje, kako to pri vas? Ja, dijaki uporabljajo telefone tudi za učenje, tako kot jih doma, marsikdo jih dosti krat tudi v šoli. Tule bi podarila tisto misel, ki je prej kolega Matej izpostavil, ne, da jaz rada rečem, pa marsikdo me že slišal reči, da otroke pošpricamo sredstvom proti klopom, ne, kadar jih spustimo v gozd, zato ker nas je strah, da se jim bo kaj zgodilo. V to digitalno džunglo jih pa spustimo kar brez nadzora, brez varnosti, brez vsega. In evropska raziskava kaže, da mislim, da če se prav spomnim, približno tretjina odraslih, ki živi v gospodinstvih z otroci, nima niti osnovnih digitalnih kompetenc oziroma čisto minimalne. Kar pomeni, da se starši o tem ne morejo pogovarjati, da jim starši tu neke varnosti, smernic, stališč, tu tehnične podpore v končni fazi ne morejo nuditi. In če jih tu tudi šola pusti na cedilo, se pravi, da se mi ne ukvarjamo ne samo z uporabo digitalnih naprav, ampak tudi z razvijanjem digitalnih kompetenc, da tu ne opravimo svoje vloge, da jih pustimo bose in enostavno jih prepustimo, včasih smo temu rekli, da jih je ulica vzgajala, ne? In dejansko širše kot ulica jih vzgaja oziroma vas vzgaja, kar se tiče uporabe mobilnih naprav. In jaz mislim, da temu ne sme biti tako. In moj osebni cilj je, recimo, jaz pri pouku dosti krat telefone ven, poiščite. Pa kaj vam ne bi vi povedali? Ne, poiščite. Pa kaj že spet moramo sami? Ja, tako da se jim že gabi telefone v roke vzeti, ne? Ker jih seveda ne uporabljajo za zabavo. In jaz mislim, da pri srednošolcih je tu že ta element, mislim, pri odraslih, ko se jaz sedem za računalnik zvečer za to, da bom delala, mi ni glih najbolj do tega, ne? In dejansko moramo tudi privzgojiti otrokom to, da so to tudi sredstva za delo, tehnologija, da ni to samo za igrce, pa za zabavo, pa za komunikacijo, pa grdo o drugih govoriti. Ne? In mislim, da ima tu šola tako vzgojno, kot tudi izobraževalno vlogo. Zdaj, mogoče, če se samo navežem na ta primer, ki ga je kolegica Maja omenila. Če pogledamo kolo in kolesarski izpit, poglejte, kaj vse naredi šola, preden jih pošljemo v promet. Se pravi, imamo teoretični del, imamo praktični del, oba preizkusa, ko uspešno upravi preizkus, lahko gre v promet. Pri tehnologiji nimamo ničesar. Če se mene vpraša, slovensko šolstvo vsaj 15 do 20 let zamuja. Tako kot sem rekel, mi se komaj danes ukvarjamo z tem, katere kompetence, kdaj in kako jih prenes na naše učence. In jaz mislim, da je to je naloga osnovne šole, da to naredi, zato ker potem v srednji šoli upravičeno zahtevajo, glejte, tehnologijo imate na voljo, prosim, uporabljajte jo. Ampak tukaj, ne, v tem primarnem izobraževanju, pa mi krepko zamujamo z uporabo te tehnologije, se pravi z načini, kjer poudarimo seveda varnost, smiselnost in pa trajnost te uporabe. Moram reči, da mi smo se ogromno časa ukvarjali z varnostjo na spletu, z obnašanjem. Ure in ure razrednih so šle na to tematiko, ampak enostavno smo potem ugotovili, da so otroci v bistvu nezreli pri teh letih, v bistvu sploh ne razumejo, zakaj je ta fotografija, ki jo je objavil, narobe. Ne, sploh niso razumeli pointa, zakaj komentarji. Ne. Zdaj, pri teh komentarjih imam jaz tukaj seveda delim mnenje, da je tukaj družba kriva. Ne. Veliko kriva. Za njihove komentarje, ki se pojavljajo na spletu. Zakaj? Zato, ker mi smo eni izmed prvih vzgledov. Ne. Pa pogledajte malo okrog, kako se družba obnaša. Ne. Otroci so samo odraz družbe. In tukaj jaz mislim, da mi moramo narediti najprej korake, katere digitalne kompetence in kdaj jih začeti uvajati v osnovni šoli. Jaz se strinjam s tem, ampak mislim, da bi mogli tudi posledice uporabe teh mobilnih telefonov na možgane že začeti v osnovni šoli, ker mogoče se v osnovni šoli že ne zavedajo tukaj, da 3 ure mobilne naprave na dan ti vzame veliko prostega časa, mogoče imaš sam tiste 3 ure, poleg tega, da ti pa zmanjka pol prostega časa,
ki ga pa, če imaš 3 ure na dan, 7 dni v tednu, je to kar 21 ur na teden prostega časa, ki ga zapraviš. Mogoče, ko tak na to pogledaš, se bi že kdo začel zavedati, to je pa malo narobe, mogoče bi mogel mobilno napravo dati stran. Poleg tega jim bi še lahko povedali, da s 3 urami na dan, v bistvu tudi do 15. leta, torej do vstopa v srednjo šolo, uničujejo svoje možgane. Mogoče bi mogli tudi več podarka na to dati, ker v osnovni šoli jaz tega niti enkrat nisem čula. O tem sem začela šele poslušati zdaj v srednji šoli, ko je zato definitivno prepozen. Tako da bi mogli poleg sovražnega govora, katerem poslušamo v osnovni šoli, dodati še nevarnost na naše telo z mobilnimi napravami. Ja, to si odlično izpostavila, hvala. Na Hrvaškem so delali raziskavo spomladi 22, verjetno jo je kolega Matej že tudi slišal, doktor Jokić nam je že parkrat predstavljal, in so spraševali 17.000 učencev pa dijakov, 5. razred, 7. razred pa 3. letnik. In so povezovali splošno počutje, anksioznost, zadovoljstvo s sabo, osamljenost za tem, koliko časa otroci prebijajo na ekranih. Ne? In so dejansko ugotovili, da dobro 4 ure, 3, 4, tam gre vse skup po bregu navzdol, ne? Da pa predvsem pa pri 5. razredu, da imajo občutek splošnega počutja tisti, ki ne uporabljajo mobilnih telefonov, nižji kot pa tisti, ki ga uporabljajo 1 uro na dan, zato ker se čutijo pač izolirane od okolice. Ne? Tako da to je, se mi zdel tak, ta umirjenost, no? Razmerja med tem, kaj delamo v živo in koliko časa smo na napravah. Ne? In meni se zdi, da ena izmed prvih digitalnih kompetenc je, da si vsak zna na svoji mobilni napravi pogledati, ker na vsaki se to da, koliko časa si bil pa prejšnji teden gor. Ne? In ko to številko vidiš, se malo zamisliš, neči vse eno, ali si v osnovni šoli, ali si v srednji šoli, ali si pa odrasel. In mislim, da bi si to vsi morali malo po notranjosti pokraspati, pa pogledati, pa se soočiti sami sabo. Postaviti zrcalo. Ja. Sej, če lahko odgovorim ti na te argumente, to so bili seveda, večina si jih naštela, argumenti, ki smo jih mi izpostavili, zakaj je smiselno omejiti uporabo telefonov v teh zgodnih letih. Ne? Absolutno, cel kup raziskav imamo že na to temo, ki jih je omenala Maša in hkrati ne, imamo tudi vse tabele, koliko je priporočljiv čas pred zasloni, čisto vse na voljo. Ne? Zdaj se poprašamo, ali to uspemo, starši, če se zdaj postavimo v vlogo staršev, ali uspemo to v bistvu zagotoviti pri svojem lastnem otroku. Ne? Vsi ti podatki so znani na razpolago, poglejte si jih, podkrepljeni z raziskavami, absolutno. Ne? Ampak jaz se eno mislim, da pa bo potrebno mogoče kje, ne, tudi kako regulativo narediti in reči, ali pa pomagati staršom, jih opolnomočiti, da ne bojo sami. Veste, kako je, ko se moraš sam boriti doma, zdaj boš pa samo 1 uro, ker je to priporočljivo za prvo triado, ne? Samo 1 uro na telefonu, vsi njegove sošolke so pa 3 ure. Ne? Je zelo težko. In tukaj jaz vidim v tem, da bi tukaj morali pristopiti in opolnomočiti ter pomagati staršem in reči, glejte, zakonsko je tako. Malo smo že omenili tudi torej to spletno nasilje. Safe.si raziskava kaže, da je vsaj eno obliko spletnega nasilja že doživelo kar 65% osnovnošolk in 55% osnovnošolcev zadnje triade osnovne šole. Vi ste torej tudi, to je bil en med razlogov, zakaj ste naslovili to uporabo naprav v šolskih klopeh, ali zaznate zdaj mogoče kakšne spremembe na tem področju? Zdaj, jaz bi to raziskavo z lahkoto dopolnil, da ne samo zadnja triada, ampak tudi že druga triada. Absolutno smo imeli 2 leti nazaj enormno povečanje spletnega nasilja, raznih oblik, ali pa bom rekel kar vseh oblik, ki obstajajo. In še več, to spletno nasilje je v enih primerih šlo v psihično, drugo tudi v fizično nasilje. Se pravi, skupna točka je vedno bilo spletno nasilje. Zdaj, potem, moram reči zelo hitro, po pol leta so se opazili že prvi rezultati. Skratka, spletno nasilje je skoraj da popolnoma izginilo. Absolutno zelo malo, a pa res redko, kdaj še se pogovarjamo o spletnem nasilju, ponovadi se to zgodi po počitnicah.
In sicer, ker se v počitnicah očitno dogajajo neke digitalne interakcije, popoldan se seveda učenci ne družijo, ko pa pridejo potem prvi dan v šolo po počitnicah, pa seveda to interakcijo soočijo. Tako da tukaj lahko potrdim absoluten velik, velik upad spletnega nasilja. A bi to v srednješolskih klopeh tudi vidite kot nekaj? Ja, predvsem v prvih letnikih, ko pridajo, nas je to, bom rekla, ne 2-3 leta nazaj strašansko presenetlo. Prej ni bilo tega toliko, pa se pa naenkrat kar vsulo po nas, ne. Mislim, po nas tudi kot učitelji, ker zdaj pa moramo mi to reševati in večinoma so to stvari, ki dejansko nastanejo izven šolskega prostora, ne? Rešujemo jih v šolah zelo veliko na razrednih urah. Šolska svetovalna služba, moram reči, da je bila zelo obremenjena s tem in meni se zdi to ena od najbolj grozljivih posledic uporabe teh mobilnih naprav, pri čemer pa po drugi strani čutimo neko določeno obliko nemoči, ker to vseeno je izven šolskega prostora, pa še srednje šolci, jaz imam občutek, da že znajo to bistveno bolj skrivati, kot pa verjetno v osnovni šoli. Tako da prave neke slike o tem, dokler ne pride do neke eskalacije, pravzaprav nimamo, ne. Je pa res, da ob začetku šolskega leta pa po počitnicah drži to, ne, da se potem pa, ko se soočijo v živo, pa zadeve izbruhnejo, ne. Mi smo imeli občutek, ne, da se samo še s tem ukvarjamo. Ja. In še dlje gre, ne, zadeva. V bistvu, ko že enkrat primer rešiš, ne, ko pride do poobjave, je zgodba na začetku. Spet znova. Žrtev se seveda spet čuti nemočna, ne, zlorabljena. Skratka, vsaka poobjava istega posta, istega komentarja, iste fotografije je povzročila prav enak ciklus. Se pravi, zmerom spet pogovori, reševanje. Skratka, v bistvu smo imeli občutek, ne, da se vrtimo v začaranem krogu. Pa se lahko rečem, da smo se tudi vrteli, ne. Poleg torej vpliva na odnose v šolskih klopeh, pa v bistvu kot je prej bilo lepo izpostavljeno, ima tudi uporaba zaslonov nek vpliv na možgane. Zdaj v poročilu OECD PISA 2022 je ugotovljeno bilo, da pametni telefoni za učence, kateri jih pogosteje uporabljajo v šoli, da je to nek vir moten, kar seveda tudi zmanjša potem raven pozornosti z lastne med urami, na primer matematike. In s tem tudi je ogrožena potem uspešnost na tem predmetu. Ste mogoče po konitvi telefonu v šoli opazili kakšne pozitivne spremembe v tej smeri? Seveda, v cel kup smo jih opazili, ne, se pravi, učenci so se v prvi meri začeli pogovarjati med sabo, fantje so začeli igrati nogomet pred šolo, punce so začeli čvekati med seboj, zdaj, če se pa osredotočim na pouk, kar ste omenili, je pa tako, ja, mi smo pred to veljavitvijo omejevanja, smo seveda tudi pri pouku že imeli omejeno, ampak vsak tog časa je nekomu zazvonila budilka, zapiskalo, ker je prišel nek snap, skratka, ali pa nekomu zazvonilo v torbi, zato ker se je pač pozabil izklopiti. In vsaka taka stvar seveda je zmotila učni proces. Ne? Učitelj se tudi ni mogel ukvarjati več, komu zdaj zvoni, zakaj ne sme, zakaj ni izklopljeno. Skratka, cel kup prekinitve učnega procesa smo imeli, kar pomeni, da je tudi podajanje učne snovi bilo okrnjeno ali pa onemogočeno. Zdaj seveda, ko telefonov ni ali pa morajo biti izklopljeni v šolski torbi, nobenih teh prekinitev ni. In seveda so tako učitelji kot učenci lahko veliko, veliko bolj osredotočeni na samo učni proces. Ista raziskava je tudi pokazala, da zmerna uporaba digitalnih naprav sama po sebi ni škodljiva, kot je bilo tudi že prej malo omenjeno, in lahko celo neka pozitivno povezana z zmogljivostjo. Zdaj, kadar je pa uporaba prekomerna ali pa napačna, tudi vsebinsko, tudi časovno, izven nekih okvirjev, ki so priporočljivi, je pa lahko negativno povezana z zmogljivostjo. Mogoče en komentar iz strani torej srednje šole, kjer je uporaba mobilnih telefonov nekako ni prepovedana? Ja, to definitivno drži. Ne? Zdaj, v srednji šoli recimo imamo bistveno manj težav s tem, da bi komu kaj zvončkljalo kje, ker se očitno tehnično že toliko usposobijo do tega, da pridajo k nam, da nekih večjih težav s tem ni.
Zelo dolgo časa smo rabili, oziroma da nam je učitelom potegnilo, da imajo pa na Viber vse, ne? In to fante kar trese, ne? Pri pouku dosti krat, zato jaz imam rajši, da jih imajo na mizi pa okrog obrnjene telefone. Ne? In dejansko se pri pouku izkaže, da kadar jih uporabljamo za pouk, znajo biti zelo dobrodošel pri pomoče, ker recimo preverjanje znanja je ena taka čist banalna stvar. Ne? Se pravi, če jaz hočem preveriti, koliko so razumeli zadevo, postavim k celotnemu razredu tri vprašanja in valjda 3, 4, 5 se jih bo našlo v razredu, ki so me poslušali in me bi odgovorili in jaz bom šla srečna domov. Ko bomo pisali ocenjevanje, bom ugotovila, da celi razred skup zna za 3, vsak posameznik pa seveda ne, ker sem tam zgrešila. In recimo tu je uporaba mobilnih naprav ena taka stvar, ki da njim in meni takojšno povratno informacijo. Se bi jaz lahko dala njim, evo, tu imate vsak pol listka, napišite 3 odgovore, ampak preden bom jaz to pogledala, bo en teden mimo. Oni so že pozabili, kaj so meni pisali po tistem tednu. Preden bojo dobili povratno informacijo, koliko znajo. Ne? Ampak v tistem trenutku meni mobilne naprave pri tem pomagajo. In tudi dijakom lahko povratno informacijo z tega potegnejo. Ne? Razne simulacije, recimo individualizacija tudi. Ogled kratkega videoposnetka z delovnim listom, kjer je treba odgovarjati na vprašanje. Mi vemo, da video je tej generaciji blizu. Če jim rečem, poglejte si ga doma, ja, koliko si jih bo pogledalo. Razen, če dam spletno učilnico, pa vprašanja vmes postavim, pa jaz takoj vidim potem kontrolo, imam, kdo je pogledal, dokot je pogledal in tako naprej. Ne? Če gledamo pri pouku, seveda, gledamo vsi naenkrat, tudi ne gledamo vsi. Ne? Sem že naredila, da sem rekla, prineste si naslednji slušalke, pa sem gotovila, da ni treba, ker jih imajo vsi v žepu. Ne? S QR kodo do tega videa na YouTubeu, in si lahko nekdo ustavi, zapiše odgovor, tisti, ki je počasnejši. Ne? Tako da res lahko vsak v svojem tempu. To sta dva taka čist banalna primera, ne? Ki zelo olajšata in sta smiselna in dejansko ciljno v tistem trenutku. In na tak način tudi ugotovijo, da je to sredstvo za delo, ne samo za zabavo. Torej, jaz se čist strinjam s tem. Telefoni so zelo dobra stvar za uporabo pri pouku, ker nam je tudi fajn, če takoj dobimo povratno informacijo, takoj vemo, kje moramo nadgraditi svoje znanje. Ampak predvsem v osnovni šoli je bil problem, ker nisem mogla med poukom pogledati tega, bom pa zelena hiter pogledala, če mi je ona prijateljica odpisala, kam grema pol ali pa kaj taga. Tako da je bilo v osnovni šoli pol tega zelo manj teh preverjanj, glih zaradi tega, ker nismo vedeli, kje je meja. Tako da je treba postaviti res čisto mejo, torej kaj je v redu pri pouku, kaj ni v redu. In osnovni šolci so predvsem manj zreli pri tem. Tako da v osnovni šoli je ta uporaba zelo težka, tako da bi mogli res osnovno šolce več ozaveščati pri tem, koliko jim lahko to škodi, da on namest enega vprašanja pol preveri, kdo mu je odpisal, kdo mu ni in pol še razmišlja, če mu bo tako odpisal on med tem, ko rešuje tisto preverjanje, pač je itak deskoncentriran. Med tem, ko v srednji šoli sem pa to pogledala med odmorom, zdaj ne rabim, rešim to preverjanje, je ok. In se mi zdi, tukaj tudi samo disciplino razvijam. In se zavedam, da ni ok, da zdaj pregledam, zdaj se moram skoncentrirati na to preverjanje. Tako da se mi zdi, da se imaš pač v srednji šoli ne razmišljaš več, kaj mi bo učitelj težil, pač čist prepovedal telefone, ampak imaš to bolj odprto in se moraš sam zavedati, si sam postavljati me, ti jih ne postavlja nekdo drug. Tako da to mi je pa ful všeč bolj. Pomembno samoregulacije v bistvu. Ja. Kako pa mogoče tudi se potem pri učencih lahko spodbuja neka odgovorna uporaba digitalne tehnologije izven šolskih klopi? Zdaj smo zelo veliko rekli o tem, kako je v učilnici, ampak tudi kako se lahko to potem, ne vem, prenese. Izven šolske klopi, tako kot je prej gospod Matej rekel, vzgajamo zgledom. Ne? Lahko svetujemo, lahko smo hudo pametni, mi vemo, da pubertetniki nas pri tem bolj malo
poslušajo in upoštevajo. Meni se zdi zelo smiselno, da se majo pogovarjati s nekom, ki je približno njihove starosti ali pa jim je starostno bliže, ki ima to izkušnjo, ki se lahko postavi v njihove čevlje in iz svojih izkušenj govori. Ne? Če jim bom jaz, ki do svojega 40. leta mobilnega telefona nisem v roki imela, pamet solila, ne? Me bojo tako bolj z enim ušesom poslušali ali pa bo šlo mimo. Ne? Da pa dejansko zgledom tudi jaz kot učiteljica ne hodim s telefonom okrog, ne? Čeprav zdaj, ko je dvostopenska autentikacija, moram. Ne? Ampak recimo tudi jaz jim rečem, da je, kaj zvem, se je zgodilo, da je bilo, da so me rabili na nekem projektu ali pa ravnateljica je imela dol en sestanek, jaz sem mogla iti v razred. Je rekla, te bom poklicala, če bomo nujno kaj rabili. Ne? In jaz nisem imela nobene slabe vesti, da sem šla s telefonom v razred, sem dijakom povedala, imam telefon, se opravičujem, če me bodo vmes poklicali, bom stopila ven za minutko in bom prišla takoj nazaj. Ne? In tudi z dijaki sem tak dogovorjena, recimo, kaj zvem, mama je bila v bolnici, pridejo pred preden začnemo z urom, ko jih spustim v razred, povejo, nujen klic bo imel mogoče, kaj lahko, ali pa za naslednjo uro se je zgodilo, pozabil sem matematično domačo nalogo, ali pa projekt, mama mi bo pripeljala, kaj me lahko pokliče, da letim dol. Ja, si mi naprej povedal, ni noben problem. Vstani, ne moti ostalih, cek, pridi nazaj. Ne? Torej, tudi neka jasnost in iskrenost v naših dejanjih in tudi naša razlaga, zakaj. Jaz mislim, da moramo izhajati stališča zaupanja. Ne, da si moramo drug drugemu zaupati in iz tega potem graditi odnose in se postaviti bolj resno in strogo takrat, ko je to zaupanje recimo zlorabljeno, ne? Da takrat meje postavljamo, ne pa takoj iz prvega stališča, vse pri nas, ko so že malo bolj odrasli, ne? Se to si že prej Maša izpostavila, da lahko izhajamo iz tega, da smo zdaj pa že vsi odgovorni, ne? In da če se nekatere stvari domenimo, dogovorimo, da se lahko tega tudi držimo. Ne? Kar se pa doma tiče, recimo, če starši grejo s telefonom v spalnico zvečer, ne, ne moramo pričakovati od otrok, da tega ne bodo počeli. Da je logično, da se telefoni pustijo zunaj spalnega prostora, da se ne nosijo v kopalnico seboj, ne. To, kar se nam zdi, je včasih zdelo normalno, zdaj pa očitno več ni. Ne? Pa bi bilo fino, če bi se spet navadili sami sebi neke meje pri tem postavljati. Kaj pa mogoče, ko se pride do kakšnih morebitnih motenj, pa učenci kdaj vse eno kljub nekim dogovorom? Jaz recimo med poukom, ko hodim med klopmi, če vidim koga slučajno, ga preveč zamika, samo dvignem telefon, ga odnesem, vmes, ko razlagamo, se odalje pogovarjamo, ga pustim na mizi in je s tem zadeva rešena. Ne delam cirkusa s tega, ker opažam, da jim je že samim nerodno. Ne? In ni treba na veliki zvon tega še obešati, pa zapravljati časa za to, da so že s tem dovolj izpostavljeni, da sem jih videla, se mi zdi. Je pa res, da verjetno v osnovni šoli bi pa bila stvar drugačna, te izkušnje pa nimam, bom Matej povedal. Mi nismo imeli zvodov, ko smo pred prepovedjo, je bilo tako, ko je zazvonil telefon, smo ga odzeli, dali v tajništvo, po katerega so mogli priti starši. Vse ta korak je še vedno zdaj isti. Ampak enostavno je bilo teh preveč. Ne? Veste, potem pa spet to. Ne? Pa se mi je samo enkrat zgodilo, pa budilko rabim za jutri, pa se danes vklopla. Ne? Se pravi, v bistvu, tako kot smo že prej rekli, ne? Mi moramo doreči kot država ali pa kot Evropska unija, kje so tista leta, kdaj je smiselna uporaba. Ker mi vsi dobro, vsi tukaj dobro vemo, kdaj je uporaba telefona koristna. In je prav, da ga imamo. Mi ne moremo zavirati ali pa se delati, da telefoni ne obstajajo. Mi, naša naloga je, da seveda učence, dijake naučimo to tehnologijo uporabljati. In mi vsi dobro, vključno z dijaki in učenci, zelo dobro vemo, kdaj je ta uporaba koristna in kdaj nam daje neke rezultate. Ampak veste, toliko držljajo, kot nam da telefon, nam ne more dati nobeden učitelj. Nobeden učitelj. In zato, recimo, ko so otroci mlajši, imajo takšne težave z samoregulacijo. Pravzaprav je se postavilo vprašanje, ali so je sploh zmožni samoregulirati uporabo telefona. Po mojem mnenju, ne. In tukaj, ne, tukaj se postavilo vprašanje, kje pa kdaj začeti in kako. Torej, pomen tudi izobraževanja in informiranja z namenom
samoregulacije, tako otrok kot tudi v bistvu odraslih. Tako, absolutno. Jaz bi v tistem primeru, ko bi meni nekdo rekel, danes mi je zvonila, rabi me pa za jutri, lej, dajma se vsest med odmorom, pa ti bom pokazala, kak si nastaviš budilko, da ti v torek zvoni ob 7, v sredo pa ob 17. Ne? Jaz mislim, da ni bila težava v tem, vem, da ne znam. Ampak otroko je potem nerodno. Ja, ja. Ne? Zdaj, če govorimo o prekomerni rabi, ne, bi bili krivični, če bi rekli, da to imajo težavo samo učenci in dijaki. Jaz mislim, da ima celotna človeška populacija kar velike težave za samoregulacijo pri uporabi telefonu. To lahko vidimo na vsakem koraku, ko greste po ulici, ko sedite v kafiču na kavi, vidite razno razne oblike prekomerne uporabe. Tudi pri učitljih. Seveda. Mogoče potem gremo tudi za kak konkreten, na kak konkreten nasvet za starše, učitelje, učence, sodijake. Kako lahko zmanjšajo to uporabo telefonov v popoldanskem času, kako lahko sami pripomorejo tudi temu, da je klima v razredu bolj usmerjena v komunikaciji iz oči v oči, pa manj iz zaslona v zaslon. Mogoče bi tukaj kar jaz začela s tem, da sem se sama mogla začeti zavedati tega, ko mi je učitelj pamet solil pa mi govoril, ena ura je dost na dan, ne smeš uporabljati več, ali pa ko mi je mami solila pamet pa mi govorila, da sem preveč na telefonu, sem si mislila, kam mi bo ona to govorila, ona, jaz sem pametnejša kot ona, sej imam čas, sej ne bom. Sam pol, ko so mi pač časoma to nehali, ko sem pač se malo bolj odrasla, pa mi tudi pač profesori več ne govorijo tega, koliko moramo biti na telefonu, ampak poudarjajo zgolj to, koliko je to ne okej. Sem mogla sama se začeti tega zavedati. Mogoče ni problem to, da premal predstavljamo to otrokom, ker verjamte, da tudi učenci v osnovni šoli čujejo 3-krat na dan najmanj, da so preveč na telefonu. Ampak ne čujejo pa tiste plati, ko jo bi mogoče mogli, kako je to škodljivo in pa si oni mislijo, ah, sej, pač je v redu, sej, meni, jaz nič ne opažam sprememb, ampak pač ne predstavljamo jim na prav način tega, se meni zdi, ker zdaj, ko sem jaz začela drugo plat slišati, sem si tudi zbrisala sama neka družabna omrežja, ko si jih drugač v osnovni šoli sploh ne predstavljam, kak bi brez njih, pa sem ugotovila, da sem se začela več učiti, da sem začela več, ne vem, sobo pospravljati pa take stvari, tak da je mogoče rešitev v tem, da začnemo predstavljati na nek drug način in nič iz črno-belo prepoved, pa bojo začeli otroci biti super, ja, telefoni pa bojo otroci grozni, nič iz črno-belo, moramo najti prvo neko mejo, pa še način, kak jim to predstaviti, zakaj je ta meja ok, in mogoče ne glih s tem, da je ena ura meja, pa vse, kar je več, je slabo, vse, kar je manj, je ok. Pomembnost torej pristopa tudi tega, da ne obsojamo tako iz prve rabe naprav, ja? Težko si predstavljam, kako se tega lotijo starši, ki telefon uporabljajo že kot varuško. Se pravi, da daš telefonu, otroku telefon v voziček, da zato, če noče jest, bo pač risanko vmes gleda, pa ga bomo hranili. In si zelo težko predstavljam, kaka groza mora to biti potem takšnega otroka odvajati dejansko od telefona. Se pravi, odgovornost je pri nas odraslih, predvsem starših, ki telefon kupijo, ki dovolijo dostop do njega in ki niso kritični pri tem, kako in kdaj uporabljati telefon z otrokom. Jaz ne vidim nobenega problema, če gremo mi na pohorje, vse se mi sliši, odkot sem, ne? Pa rečem, zdaj pa bomo Google Maps odprla, pa tudi, če je otrok 6 let star, dajmo poiskati drugo pot, ta je markirana, ali obstaja tu še kaka druga, ne? Tudi to sem že jaz pred nečaku za motivacijo uporabila, ko so ga že noge bolele sred pohorja. Ne? Ampak sma telefon smiselno uporabljala, za tistih par minut sma se nekaj naučila. Ja, res je bil motivacija, ampak je bil tudi pametno izkoriščena stvar. No? Ne pa bomo te pelali v vozičku, ti boš pa gledal v telefon zraven. Ne? In pravilen začetek se mi zdi, da je izjemno pomemben. Kdaj začnemo in kako začnemo? Se mi zdi to celo bolj pomembno, kot pa kasneje nadzor, pa kričanje, pa soljenje pameti, tako kot je Maša rekla. Če še samo dodam, kar je Maja začela odlično. Dobri izgledi vlečejo, slabi še bolj.
Ne? In tu otroci nas seveda opazujejo 24 ur na dan. In jaz mislim, da tu je res dober začetek, tako kot ga je Maja omenila, se pravi, začnimo pri sebi. Mi točno vemo, kdaj je koristna uporaba, pametna in potrebna. In enako naši otroci. Torej, da tudi sami malo prakticiramo to samoregulacijo. Definitivno debata, katero bi lahko še imeli zdaj tu dlje časa, ampak na tej točki bi se jaz vam vsem gostom zahvalil. Hvala tudi vam, dragi poslušalci, ker ste poslušali naš podcast Digitalno izobraževanje. Vsebina podcasta omogoča Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje s pomočjo sredstev mehanizma načrta za okrevanje in odpornost in Next Generation EU. Ne pozabite, da je znanje moč, zato ga skupaj z nami množite in delite, ostanite digitalni in se slišimo v naslednji epizodi podcasta Digitalno izobraževanje. Nasvidenje. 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 Nasvidenje.